To bo za domačega kolesarja Jona Božiča prav posebna dirka, saj bo trasa proge prečkala njegovo domače dvorišče v Dolenjem Suhadolu, kjer obljublja bučno podporo navijačev. Tam bo res veliko navijačev, tam je najtežji del proge, če je pa tam veliko navijačev, pa pol nekako moraš po kolesarskem žargonu ugrizniti, pa probati za njih narediti vse, da se tudi oni veseli, poleg tega je pa tudi zate en uspeh, če zmagaš tole dirko. Novomeščani v letošnji sezoni še niso okusili slasti zmage in se zato želijo še toliko bolj izkazati na domači dirki. Želimo si na veliki nagradi Adrije doseči, bom rekel, zmago ali pa saj dober rezultat. Probali bomo izkoristiti prednost domačega terena in pa, bom rekel, motivacija nam je tudi toliko večja. Mi gremo zmeri na zmago. Vem, da gre vsaka ekipa zmeri na zmago, ampak ker jaz sem tle doma, klub je tle doma, mislim, da smo res v veliki prednosti. Letošnja dirka prinaša nekaj zanimivih novosti, med drugim. Da bojo kolesarji Adrie Mobil tekmovali v repliki starih dresov iz leta 1972, sicer so prilagojeni materiali, ne bojo v volneni dresih, tako kot pred 45 leti. In pa konkurenca iz celega sveta, ekipa, ki prihaja z najdlje, je iz Kolumbije. Na dirki bo nastopilo 26 ekip iz 24 različnih držav, skupaj kar 200 kolesarjev. Tako močne konkurence v Novem mestu še ni bilo. Na glavnem trgu bo vse skozi potekal tudi spremljevalni program, predvsem za otroke.